Začele so se nove kvalifikacije za Evropsko prvenstvo deklet do 19. leta starosti, ki bo prihodnje leto na Severnem Irskem. Slovenija je gostiteljica 5. skupine s tekmami v Bakovcih in v Lendavi, kjer je gostila svojo prvo tekmico, reprezentanco Grčije. Drugi dve reprezentanci v naši skupini sta Izrael in Rusija, ki sta se na prvi tekmi razšli z 1-1. Slovenija je nastopila na prvi tekmi brez poškodovane Tinkare Senica in brez kaznovane Katje Turk ter z 11-terico Nemet, Kranjc, Rozmarič, Godina, Golob, Gadnik, Babnik, Pleterski, Bratuša, Kuštrin in Kolbel. Selektorica Petra Miklen je postavila formacijo 4-2-3-1 s Petro Kolbel v konici napada. Vroče v Lendavi 27 stopinj na začetku obračuna in v 12. minuti prva priložnost prav za Špelo Kolbel, ki je takole prehitela grško branilko, sama prišla pred vrata, tam pa jo je Kajdacijeva uspešno blokirala in preprečila vodilni slovenski zadetek. Slovenke so tu priigrale prvi udarec iz kota, ponovno pa so bile napadalne v 21. minuti, ko je v akciji sodeloval tako rekoč celoten napad. Nazadnje pa dobra podaja proti Pleterski in ta ni bila dovolj natančna in tudi neuspešna, nazadnje pa je naredila še prekršek nad grško vratarko. Še en poskus razdalje v 26. minuti, ponovno Špela Kolbel takole mimo gola. V 32. minuti tako rekoč edina grška priložnost, ne samo v prvem polčasu, ampak na celotnem obračunu podaja Cirojeva, nazadnje pa napadalka Kacinokuleva nenatančna z glavo. No, v 45. minuti pa tale dolga podaja Izabele Rozmarič. Urška Bratuša je izjemno dobro zaustavila žogo in tudi premagala grško vratarko za 1-0. Tik pred odmorom, torej vodilni slovenski zadetek, zares lepa podaja za hrbet grških branilk. Urška Bratuša je zelo dobro zaustavila žogo, ni bila v prepovedanem položaju in takole zadela za 1-0. Še ena akcija Slovenk v prvem polčasu, ki je bil nekoliko podaljšan tudi zaradi dveh poškodb v grški izbrani vrsti, zaradi katerih je moral gostujoči selektor za prvem polčasu opraviti dve menjavi. Takole je Frangeš poskusila, ki je bila slovenska menjava v drugem polčasu, toda ne dovolj natančno. Prav tako nenatančna tudi Rozmarič preko zidu in tudi preko gola v 51. minuti. Potem pa še en protinapad Špele Kolbel, ki se je sama znašla pred gostujočo vratarko Gianakuljevo in je ni uspela premagati, torej grška vratarka uspešnejša, Kolblova sicer dobra v napadu, toda ne dovolj natančna. In še en poskus, tokrat z razdalje Rozmarič, toda tudi tokrat ni šlo v mrežo, tokrat se je izkazala gostujoča vratarka. Slovenke so seveda potrebovale zadetek in dočakale so ga v 68. minuti, ko je bila Lana Golob podajalka z desne. Žoga je preletela gostujočo vratarko in tudi eno od branilk. Izabela Pleterski pa je v mrežo poslala za 2-0 in to je bil seveda rezultat, ki je zagotavljal Slovenkam mirno končnico, torej 2-0, sicer še en poskus Slovenk, ampak zadržale so prednost, bile so boljše, imele so kar 14-2 razmerje v strelih na gol oziroma 6-0 v strelih v okvir gola. Sicer pa kvalifikacije v Prekmurju se nadaljujejo v soboto, ko se bosta v Bakovcih merili Rusija in Grčija. Slovenija bo ponovno v Lendavi igrala proti Izraelu. V spomladanski elitni del kvalifikacij se uvrstijo zmagovalke 11 skupin ter 10 drugouvrščenih, katerim se pridružijo še Nemčija, Anglija in aktualni prvak Francija. Na Evropskem prvenstvu bo nastopilo 8 reprezentanc, torej na prvi tekmi Slovenija zmaga proti Grkinjam z 2-0.